Društvo za zaščito stanja žrtev cerkve, ki je poslalo vladi Republike Slovenije predlog za spremembo zakona o verski svobodi, in sicer predlagamo, da se črta 10. člen tega zakona, ki govori o verski vzgoji oziroma o verski svobodi otrok. V društvu namreč menimo, da je ta člen protiustaven. V čem je zadeva? Namreč področje verske vzgoje oziroma verske svobode otrok urejate tako ustava kot že omenjeni zakon. Ta zakon določa v svojem 10. členu, da imajo starši prvico vzgajati otroke v skladu s svojim verskim prepričanjem. Otrok, ki je pa dopolnil 15 let, pa ima prvico, da sam sprejema odločitve povezane z versko svobodo. To pa z drugimi besedami pomeni, da otrok, ki še ni star 15 let, nima te pravice pred že omenjenim letom. To pa je po našem mnenju protiustavno, saj ustava v 41. členu uživanje otrokove svobode vesti, ki zajema seveda tudi njegovo versko svobodo in seveda tudi versko vzgojo, ne veže na neko starost, pravi na neko fiksno starost, kot to dela zakon o verski svobodi, temveč samo na njegovo zrelost in starost. Pričemer ustava v 41. členu jasno priznava otroku njegovo lastno svobodo vesti oziroma veroizpovedi. To recimo pomeni, da glede na ustavo otrok sam odloča o tem, v katero versko skupnost bo vstopil ali sploh ne bo vstopil. On v bistvu tudi odloča o tem, kakšno versko vzgojo bo imel in podobno. Seveda glede na ustavo, kot sem pa že rekel, pa mu zakon o verski svobodi v svojem 10. členu to onemogoča. Zato je to protiustavno, v bistvu je to neke vrste legalizacije, recimo krsta dojenčkov, ki se vrši v katoliški cerkvi ali pa v drugih verskih skupnostih. Skratka, to je protiustavno, zato smo, kot sem že rekel, vložili na vlado predlog za spremembo tega zakona in predlagamo vladi, da črta ta 10. člen, ki je ustavno sporen. S tem ne bo nastala nobena pravna praznina, ker itak ustava v 41. pa tudi v 56. členu določa pravna pravila v zvezi z versko vzgojo oziroma versko svobodo.